Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav iz Fazanerije, ker si bomo danes ogledali srečanje 9. kroga v 3. slovenski nogometni ligi Vzhod med domačo Muro in Avtorajh Ljutomer. Pa si pred začetkom te tekme poglejmo postavi obeh ekip. Najprej gostje iz Ljutomera, na vratih bo številko 22 Tjaž Lovrenčič, na to številko 4 Nino Bertananič, številka 5 Rok Kocovan, številka 6 Matjaž Hriberšek, številka 7 David Vinkovič, številka 10 Luka Ciglarič, številka 11 in kapetan ekipe Primož Munda, številka 13 Alen Brumen, številka 14 Niko Kardinar, številka 16 Tomaž Markovič in številka 18 Žiga Šumak. Trener gostujoče ekipe je Boštjan Zemljič. Sedaj pa se postava domače ekipe. Vratih kapetan ekipe številko 12 Aleš Luk, na to številko 9 Mihajl Kara, številka 8 David Tomažič Čeruga, številko 17 Amadej Maroša, številko 16 Tire Nemec, številko 23 Arpad Vaš, številko 18 Borut Lukač, številko 6 Saša Celec, številka 5 Niko Kisilak, številka 19 Luka Šalamun in številko 10 Darko Atanasov. Trener domače ekipe je Franz Frieder Mlajši. V tretje slovenske nogometne lige Vzhod sta bili odigrani že dve srečanji. Sobotno srečanje, derbi kroga, so gledalci videli v Odrancih, kjer je gostovala vodilna Nafta. Gostje iz Lendave so dvakrat vodili, a so se domačini dvakrat uspeli vrniti. Dvakrat je za Odrance zadel Nikola Tompa, ki je v lanski sezoni še branil barve Mure. Drugi zadetek je dosegel 3 minute pred koncem in Nafti so Odranci odščipnili 2 točki. Tako da ima Mura danes priložnost, da se večnim rivalom, lahko bi dejali, približa zgolj na 3 točke zaostanka. Na drugi strani pa imajo nogometaši Beletinec danes priložnost, da se z morebitno zmago približajo zgolj na točko zaostanka. Da se dotaknemo še drugega srečanja, to je bilo odigrano v današnjem, kako bi rekli, jutranjem terminu v 11. v Rakičanu. Rakičan, ki je v prejšnjem krogu grdo izgubil ravno v Ljutomeru pri današnjih nasprotnikih črnih belih. So zmagali doma proti Žardi 4-0. Za prve 3 zadetke so domači potrebovali le 26 minut. Dvakrat je takrat zadel Rok Godvajs, en gol je dodal Jančar in srečanje je bilo tako rekoč končano že po slabe pol ure igre. V drugem polčasu je Čarda sicer poizkušala, vendar neuspešno. Domači so na to v 71. minuti zabili še en zadetek in srečanje se je končalo, kot že omenjeno, z 4-0. Mora je sicer v zadnjem tednu oziroma v zadnjih 2 tednih po tistih 3 tekmah neuspešnih tekmah porazu in 2 remijih dosegla 2 zmagi. In sedaj nevarna akcija gostov na desni strani. Na desni strani je prodiral Brumen. Njegova podaja pa je prišla le do Celeca, ki je žogo odbil stranski od. Naj nadaljujem prejšnjo misel. Mura in Ljutomer sta se pomerila med tednom, prejšnji teden v pokalu. Takrat so bili precej uspešnejši nogometaši Mure, ki so slavili 5-2. Vendar tiste tekme so seveda veliko manj pomembne oziroma so precej drugačne kot prvenstvene tekme. To je po zadnji zmagi v Turnišču povedal tudi napadalec domače ekipe Robert Kureš, ki danes začenja na klopi. Ljutomer pa seveda danes nastopa v precej spremenjeni postavi kot na tistem srečaju, močnejši postavi.
in bomo videli, kaj bo prineslo današnje srečanje. Sedaj, gost je slaba podaja Markoviča do Karas, je prestrega žogo, Karas ki išče Maroša, spremljam ga Munda. Maroša podaja do Nemca, Nemec preigrava na levi strani, prišel je mimo Brumna, vendar je naletel tam na dobro postavljenega Mundo. Sedaj vaš Nemec Tomažič Šeruga, slaba podaja Šeruge. Žoga pri Davidu Vinkoviču, David Vinkovič, igralec, ki ima precej izkušen z igranjem v drugi in tretji slovenski nogometni ligi, vendar o tem morda ne, več nekoliko kasneje. Sedaj poizkus napada Ljutomero, vendar dobro je tam Kisilak posredoval v obrambi in domači preko Celca organizirajo nov napad. Kisilak išče Maroša, je poizkušal spodaj proti Karasu, slabo. Sedaj Lukač preigrava na desni strani, prekršek in to bo prosti udarec za domače. To je prvi prvenstveni dvoboj Mure in Ljutomera v letošnji sezoni. V lanski sezoni sta se ekipi seveda pomerili dvakrat in si razdelili po tri točke. Zanimivo, Mura je slavila v Moreslavi, da Ljutomero z 2:0, tukaj na Fazanari, pa so bili, sedaj predaja vaša, pred vrata, brez prave priložnosti, žoga še vedno kazensko prostoru gostov. In priložnost Ljutomera za protinapad. Skratka, lani je Ljutomer tukaj slavil z 1:0. Luka Ciglarič, nekdanji nogometaš soboške Mure, je takrat sodil črno-belim, staj podaja proti Maroši, Maroša pred njim Munda in še vedno Munda, Maroša se je boril, vendar ne uspešno, Brumen pri žogi, Brumen. Sedaj podaja naprej proti Kocu Vanu. Rok Kocu Van, ki je sicer svoje prve nogometne korake začel na Ptuju v ekipi Labot Drave. Na to se je Kocu Van preselil v Ljutomer. Zatem je nekaj časa igral oziroma bil član ekipe Veržeja, sedaj pa se je vrnil v Ljutomer. Gre za igralca, ki je v tretji slovenski nogometni ligi odigral že 49 tekem, ob tem je 9-krat meril tudi v polno. Žogo pa bo sedaj v igro poslal domači gostujoči vratar Lovrečič. Brumen na desni strani, Atanasovo poizkuša vzeti žogo, Brumen, vendar uspešnejši sedaj Atanasov. Kisilak in Brumen. Protesti gostujoče ekipe, ker glavni sodnik srečanja, no pogledam še sodnike v tej priložnosti, glavni sodnik srečanja je Tadej Mežnar iz Maribora, prvi pomočnik Marcel Lahovič, prav tako iz Maribora, drugi pomočnik pa Matej Ogrin iz Radelj ob Dravi, sedaj Atanasov do vaša, Nemec in Celec. Tomažič Ruga, Celec in Kisilak. Celec išče vaša, predolga podaja za vaša, vaša ne uspe ujeti te žoge.
z navijanjem so sedaj začeli tudi tisti najbolj zvesti navijači Soboške Mure. Black Gringosi, ki črno-bele spremljajo praktično na vsakem koraku od prve do tretje, četrte lige oziroma vse do lig MNZ, ko je Mura igrala, so bili venomer prisotni. Kisilak, ki išče Šalamuna, Luka Šalamun, ki je v prejšnjem krogu dosegel zadetek proti Turnišu. Sedaj igranje z roko tam v obrambi in prosti udarec za črno-bele. To bo lepa priložnost zagotovo za Arpada Vaša, ki je nogometaš z natančnim strelom. V letošnji sezoni je to že večkrat dokazal, dosegel že mislim, da 3 ali 4 zadetke iz prostih udarcev in v primeru, da bo tudi tokrat prosti strel izvedel, tako kot si želi, bo Lovrenčič zagotovo na velikih preizkušnjah. Pri žogi je sicer tudi Atanasov, da ne dvomim, da bo Vaš prepustil izvedbo tega prostega strela Atanasovu. Vaš strel Vaša in brani Lovrečič, dober udalec, vendar nekoliko preslab in brez pravega dela za gostujočega vratarja. Sedaj v napadu skačeta Kiselak in Vinković, uspešnejši je bil domači igralec Boris Vinković. Oziroma Davis Vinković, se opravičujem, eden izmed natašev Ljutomera, ki ima precej izkušen, saj je predtem uspešno branil barve Farmtek Veržeja, za katerega je na 60-ih srečanjih v drugi slovenski nogometni ligi dosegel tudi 16 zadetkov. Še bolj impresivna pa je njegova statistika v tretji slovenski nogometni ligi, kateri je do sedaj odigral 18 srečanj, ob tem pa zabil kar 14-krat, se pravi skoraj da na vsaki tekmi poprečno Vinković zabije zadetek in verjetno bo to on ena izmed glavnih nevarnosti za vrata Aleša Luka. Nemec podvaja naprej proti Marošu, vendar na mestu Bertalanič, sedaj lepo preigranje, tam Kardinar je Kardinar, pa bolj ko ne na pamet na drugo strani in Luk bo začel na napad črno-belih. Karas, Bertalanič je potegnil napad, podaja sedaj kocovana do Bertalaniča, Bertalanič neuspešno, sedaj pa Maroša na drugi strani, Maroša dobro si je zagrivil žogo, Maroš je sedaj preigral, tam Markoviča Maroša podaja proti Šalamunu, Luka Šalamun, spremljajo ga kar 3 igralci in prekršek posebno na robu kazenskega prostora in to bo verjetno lepa priložnost za črno-bele, da morda pridejo do prvega zadetka na današnjem srečanju. Ponovno bo izvajalec Arpad Vašno, morda bo tokrat spodajo poskusil Darko Atanasov, kar bi bilo celo morda bolje, saj bi žoga, glede na to, da je na Atanasov levičar potovala proti golu in ne v stran od njega, tako da bi v primeru, da se nobeden izmed igralcev žoga ne dotakne, bi se žoga nekoliko čudno odbila, Uraši lahko povedali tudi s takšnim zadetkom, ki smo na nogometnih igriščih seveda pričali veliko krat. Vendar le Vaš podaja, Vaša odbija Bertalanič brez težav za obrambo Ljutomera. Sedaj Šalamun Atanasov, tam ob njem je bil ponovno Bertalanič, tokrat brez prekrška.
preko desne. Sada je prodirao Kardinar, dobro ga je zaostavio Vašin. Prekršek sada je Kisilaka na sredini igrišća. Ko sam posrećan je za Turnišćem, govorio s Robertom Kurežan, se je vidjelo da je igralcem potisti zmagi, pred se je odleglo, to je povedao tudi sam, da su bile to pomembne tri točke, tako iz psihološkega vidika kot iz samega tekmovalnega vidika. Igralci se zavedajo, da so na prejšnjih tekmah odigrali pod pričakovanji in seveda si želijo, da bi to vrstnih pripetljajo bilo čim manj. Sedaj Nemec proti Šalamom do vaš pred njim pa Bertalanič. Brumen. Pamet ledo Atanasov, tam prekršek Šumaka, prednjo spušča javni sodnik srečanja Mežnar in na to prekršek Maruše v napadu. Poskus podaje na drugo stran, neuspešno hitrejši je bil Nemec, sedaj pa Šumak in Vaš. Riberšek in Bertalanič. Počasi sedaj organizirajo svoj napad gostje. Gostje, ki sicer letos ne blestijo na tekmah v gosteh. Poglejmo sedaj ta napad. Prodira Kocuban. Dostavil ga je Celec in brez prekrška. Stranski sodnik srečanja je pokazal, da je bilo to igranje z roko Kocuvana in brez prekrška nad nogometašem iz Ljutomera. Skratka, Ljutomerčani v gosteh letos ne blestijo. Na štirih srečanjih so namreč še vedno brez zmage, dva remija, dva poraza, izgubili so v gosteh proti Nafti in Beltincem z 2:0 oziroma z 2:1. Dvakrat pa so organizirali obakrat rezultatom 1:1 in sicer v Kuzmi pri Tromeniku in v sedmem krogu v Turnišču. Precej uspešnejši in učinkovitejši so nogometaši Ljutomera na domačih tleh. Saj so v zadnjih dveh domačih srečanjih zabili kar 12 zadetkov, 6:0 so opravili igrat in 6:0 prav tako v prejšnjem krogu v Rakičan, tako da se zdi, da so prleki precej bolj navarni na domačem terenu. V gostih in letu še ne gre, vendar to še ne pomeni, da so danes prišli v Mursko Soboto z belo zastavo. Veliko krat je namreč tako, da ekipe, ki nimajo dobrih rezultatov v gosteh, prej ali slej uženejo nekoga, se pravi premagajo nekoga in tudi da domači navijači upajo, da se ne bodo zgodilo to na današnjem srečanju. Zdaj, kaj bo prinesel potek dogodkov, sedaj je Vaš Atanasov poskus voleja neuspešno. Zdaj Maruša na desni strani, brez prepovedanega položaja, preigrava Maruša, ob njem dva igralca, sedaj Tomažič Ruga, slabo Tomažič Ruga. Igralec z veliko izkušnjami iz prve lige, kjer je nastopil tako za Maribor kot za Nafto, pa je eden tistih, za katerega se je pričakovalo, da bo ne ravno dominiral, ampak da bo eden izmed prepoznavnejših igralcev Mure v letošnji sezoni, vendar vsaj do tega osmega kroga Tomažič Ruga še ni pokazal tistega, kar se je od njega pričakovalo. Videli, če lahko tole sliko vsaj nekoliko popravi na današnjem srečanju. Zdaj Nemec, pred njim Munda, dobro gostujoči kapetan, sedaj Kocuvan,
na levo, tam je prestregel Lukač. Lukač, ki je bil soigralec tako Vinkoviča kot Kocovana v Veržeju. Igralci torej, ki se med seboj več kot dobro poznajo. Atanasov vaš Maroša da je uspešno do Atanasova, sedaj Bertalanič odbija vaš Munda Maroša in prekršek sedaj nad Atanasovim. Prekršek je storil Žiga Šumak, kot kaže, bo to zadnje opozorilo Nežnarja pred rumenim opozorilom. Dobra podaja, vaš in zadetek, zadetek za Muro, ena proti nič, Amadej Maroša. Lepa podaja sedaj vaša iz prostega strela, pred vrata, močna, natančna, tam na kakih petih metrih pa se je najbolje znašel Maroša, ki je žogo z glavo poslal mimo Lovrinčiča, ta se je žoge sicer dotaknil, vendar je bil strel preveč natančen in premočan, da bi lahko preprečil vodstvo domačih. Maroša, ki je v lanski sezoni blestel v dresu Beltinec, je tudi letošnjo sezono začel dobro, dosegel hat-trik na srečanju proti Rakičanu, na klopa se mu je nekoliko zaustavilo in Maroša je eno to zadev v že pokalni tekmi proti Ljutomeru, v prejšnjem krogu proti Turnišču in sedaj ponovno za napadalce, ki so lačni zadetkov, ki se hranijo zadetki, je to več kot pomembno. Zagotovo pa bodo Črnobeli sedaj, ko imajo vsaj minimalno vodstvo, nekoliko lažje zadihali, odpreti se bodo prav tako mogli nogometaši Ljutomera in to bo puščalo vedno več prostora za Črnobele. Sedaj odbija Munda, Karas in Tomaži Čeruga. Čeruga išče vaša, sedaj lepo vaš pred njim Munda. Vaš Karas, Nemec, Celec, do Kisilaka, tam vteka na drugi strani. Lukač, Kisilak ga je opazil, mu podal nekoliko za hrbet. Sedaj pa Lukač poskus podaje pred vrata, tam je bil Šalamon, pred njim pa odbija Šumak. Sedaj Karas po desni strani. Zadev je Bertalaniča in to bo kot za Črnobele. Pred vrata, tam je Karas in prekršek v kazenskem prostoru, kot kaže, je prekršek storil Lukač in nič od priložnosti za Muraše. Celec sedaj je najvišji. Dobro je žogo prestrelil Nemec Maroša.
na levo do Markovića. Tam je bil Brumen neuspešno. Kač do žoge, Tomaž Čeruga, ki tako išče Marošo, vendar na pravem mestu gostujoči kapetan Primož Munda. Primož Munda sicer nogometaš, ki pa se odlično znajde tudi na parketu, na košarkarskem parketu posebej. Igralec, ki že mladih nog treniral in igral košarko v Ljutomeru. Še vedno aktiven igralec košarke, nastopa ekipo Ljutomera v Pomurski košarkarski ligi. Kot kaže, pa se odlično znajde tudi na nogometnih igriščih. Celec, slabo Celec, Šumak je prestregal žogo, Šumak. Sedaj podaja Nemec, prestregal podaja Tomaž Čeruga. Obležal je tam eden nogometaš gostujoče ekipe. Mislim, da je to številko 6, Matjaž Hriberšek. Ali je prišlo do udarca, sam nisem videl. Zraven njega pa je bil vsaj sodeč po tem, kar vidimo Amadej Maroša, ki ga sedaj opozarja, glavni sodnik srečanja. Nekoliko daljša prekinitev radi poškodbe Hriberška, ki ga se kaj Mežnar pošilja iz igrišča in igra se bo lahko nadaljevala. Fairplaya vrača žogu gostom. Celec najvišji tam pred kazenskim prostorom črno-belih. Celec in Kisilak. Dobro so se sedaj postavili v obrambi gostje, ki so stopili nekoliko više, nekoliko agresivno je stopili na zadnjo linijo črno-belih in tako je izgubljena in žoga domačih, no sedaj dobro obrambi Lukač, ki pa je žogo le na kratko odbil. Lepo preigravanje sedaj s nekoliko slabša obramba sedaj Aleš Luka, žoga se je neugodno odbila pred njim in priložnost za Ljutomer, prva prava na današnji tekmi. Sedaj je Tanasov in pa Maroša brez prekrška, sedaj Bertanič podaja do Kocovana, Kocovan in zadetek Kocovana, izenačenje v Murski Soboti. Zabil je Rok Kocovan, ki je bil tam hitrejši ob celcu in meril v daljši kot Lukovih vrat. Žoga se je pri tem nekoliko
odbila od travnate površine in zadela tam malo mrežico izenačenje, torej na Fazaneriji. Po zadetku pa nešportna poteza Roka Kocuana, ki je brcnil tam v kornersko zastavico in si za nagrado prislužil rumen karton. Domači bodo ob tem zadetku morda nekoliko ugovarjali, tam je namreč Hriberšek na sredini terena podrl Marošo. Zdelo se je, da je bilo vse čisto. Na to je Šumak lepo potegnil žogo, podal prazen prostor, kot so vam pa z vrhunsko izvedbo izenačil na 1:1. Tako da se v Murski Soboti sedaj v 29. minuti vse začenja znova. Karas neuspešno do Lukača. Šalamun, Tomažič Ruga, uspešnejši Šumak. Ovaj prodir na levi strani Brumna. Brumen, ki povzroča kar nekaj težav črno-belim na levi strani igrišča. Začel je sicer na desni, na to bo pretransformacija na levo strani, sedaj na desni strani Luka Ciglarič, nekdani nogometaš Mure. Tudi prvi strelec Ljutomera v letošnji sezoni na 8 srečanjih je dosegel prav toliko zadetkov in eden tistih, ki je v lanski sezoni tukaj na Fazaneriji pokopal črno-bele. Vaš bo izvedel udarec, prosti udarec iz sredine igrišča. Vaš podaja proti Maroši, sedaj Atanasov in na pravem mestu Lovrenčič. Zdaj Munda, Kisilak, pa žogo odbija v stranski avt. Munda. Zdaj Maroša, Šumak, preigrava Šumak, sedaj Kocuvan in Tomažič Čeruga. Lukač. Lepo preigravanje Lukača, ki je sedaj iskal Šalomuna, ta pa ni razumel njegove namere in brez priložnosti za črno-bele. Sedaj Kardinar. Prestrelil je Kardinar, zvedne se je žogo odbila nazaj do Kardinarja, sedaj Šumak in Kocuvan. Šumak in Kocuvan trenutno ena izmed najaktivnejših strani Ljutomera na današnjem srečanju. Igralca, ki sta prav tako skreirala tisti izenačujoči zadetek pred nekaj minutami. Na desni strani se odkriva Munda, žoga do Munde, ki je prišel do podaje, vendar tale do Nemca sedaj vaš in Hriberšek v zračnem dvoboju, obrežal je Hriberšek po duelu z vašem, igra se nadaljuje, Hriberšek na tleh, sedaj Maroša prekršek nad Marošo. Še vedno pa je na Hriberšek že drugič danes je obležal obrambni igralec Ljutomera. Upajmo, da tudi tokrat ne bo z njim nič hujšega.
Paš podaja vaša pred vrata. Naravno so na ročje Lorečiča, ki sedaj v ogen pošilja že svoje soigravce. Vaš uspešne si pred Kocovanom. Podaja proti Šalamunu. Šalamun pred njim Bertalanič, ki pa žogo previdno odbija na okot za Črnobele. Podaja do Tomažiče Ruga, Tomažiče Ruga, odkriva se vaš, vaš podaja pred vrata, vendar slabo tokrat vaš preveč proti vratom in Lovrečič je le stopil korak oziroma dva iz svojih vrat in brez priložnosti se daj Karas. Šalamun, Šalamun, prekršek Vinkoviča. Ves čas daje napotke svoje ekipi tam v strani igrišča. Borštjan Zemljič predaja vaša, vaš ponovno brez priložnosti Vinković, Ciglarič, Ciglarič, ki je iskal Kocovan, vendar neuspešno pri žogi. Nemec, Nemec, vaš. Skoraj da so domači sedaj izgubili žogo. Tokrat pa je obležal Arpad Vaš po oboju z Brumnom. Nič hujšega, no naj nadaljujem Boštjan Zemljič. Zelo izkušen nekdanji nogometaš, ki je večino svoje karijere oziroma dobršen del te odigral pri lendavski Nafti. Bil je tudi član Mure, Aluminija, Rudarja, Maribora in celo Beltinec. V ligaških Zelenicah pa je odigral 229 srečanj, ob tem dosegal tudi 5 zadetkov, še 63 krat pa je nastopil v drugi ligi in dosegal 12 zadetkov. Sedaj Munda, Munda do Vinkoviča, Vinković, uspešne že Tomaši Čerova, ki pa je na to izgubil žogo Kocovan. Sedaj Ciglarič, Luka Ciglarič. Podaja sedaj pred vrata, sedaj je poskušal Marković, blokiral je tam Lukač in to bo priložnost za goste, da zapretijo iz kota in morda celo sami že v prvem polčasu spreobrnejo izid od zaostanka v svojo korist. Ciglarič bo podal iz kota. Ciglarič, uspešnejši domači, sedaj vaš do Šalamuna, na drugi strani je Maroša, vendar Šalamun ni uspel dovolj dobro kontrolirati te žoge, sedaj pa vseeno proti napad Šalamuna, Šalamun in prekršek, grd prekršek sedaj Kardinara, Kardinarja na Šalamunu, ki je imel prosto pot, prosto pot proti golu, na drugi strani je sam na žogo čakal Maroša, Šalamun mi žoge ni uspel dati, vseeno pa bo to lepa priložnost sedaj za Črnobele, da morda še pred koncem polčasa dosežejo drugi zadetek. Ono bo izvajalec Arpad Vaš. Vaš neposreden strel vaša proti vratom se mi zdi, vendar zadev je tam v živem zidu Kocovana in stranski avt sedaj Nemec, Nemec do Atanasova. Atanasov išče Maroša neuspešno, višji je tam Bertalanič.
kombinirajo sedaj na sredini igrišča domači, vendar ne uspešno. Prekršek ponovno gostov na sredini igrišča, Lukač je na tleh. Sedaj Celec, Nemec, ponovno Celec. Kisilak in Lukač, Lukač. Slava podaja Lukača in Šumak je tisti, ki v ogen pošila Ciglariča. Ciglarič na levi strani, pred njim je Kisilak, še vedno Ciglarič. Ciglarič mimo Kisilaka, vendar je na koncu uspel iztržiti prekršek. Prosti strel, prekršek Karasa in priložnost za novo podajo pred vrata Črnobili. Gosti je imel svojih vrsta kaj nekaj dobrih skakalcev, še posebej to velja za Bertanamiča in Šumaka, bomo videli. Ciglarič, Ciglarič, Celec bi skoraj da premagal tam svojega vratarja. Ravno Bertanamič, o katerem sem govoril, je bil tisti, ki je dobro skakal ob Celecu in znevedel nekoliko domačega branilca, sedaj pa Vinković, Vinković in prosti, oziroma kot za goste, se opravičujem. Gostje, ki so celo nekoliko podjetnejši ob koncu tega prvega dela. Ciglarič na prvo vratnico in 11 metrov, kako kaže, da 11 metrov za Ljutomer. Prekršek enega izmed Murašev, katerega mi je žal ušlo. Glavni sodnik srečanja pa je na začudenje gledalcev tukaj v Murski Soboti pokazal na belo točko in Luka Ciglarič bo imel priložnost, da še drugič zabije proti svojemu nekdanjemu klubu. Ciglarič ali Luk, Ciglarič, Ciglarič in uspešno Luka Ciglarič. Ljutomer bi sedaj vodil z 2-1, kolikor bi zadetek obveljal, vendar očitno je nekdo izmed igralcev prehitro krenil v kazenski prostor in Ciglarič, Ciglarič bo moral tole izvedbo najstrožje kazni ponoviti. Ciglarič še enkrat v isto smer, Ciglarič tokrat je Aleš Luk krenil v dobro smer, vendar strel najboljšega strelca lige, trenutno Luke Ciglariška, ki je dosegel že 9. zadetek na 9. srečanju, je bil prenatančen in premočan. Črnobeli pa so se ob koncu prvega dela znašli v težavah. Zaostanek z 2-1. Očitno je tisto vodstvo Mure domače igralce nekoliko uspavalo, saj od zadetka naprej praktično niso imeli več neke prave priložnosti. Inicijativo igro so vse bolj prevzeli gostje, ki so tako že pred koncem prvega dela spreobrnili rezultat v svojo korist. Niti izenačujoči zadetek takrat ni predramil Črnobelih. Bomo videli, koliko bo sedaj kaj drugače. Zagotovo v slačilnici, med polčas v slačilnici Črnobelih, o polčasu ne bo kaj prida lepo Franz Friedel. Pa bo moral najti prave besede, da zmotivira igralce in Črnobeli bodo
No, poglejmo sedaj tale udarec, neuspešen. Črni bili bodo morali v drugem polčasu korenito spremeniti svojo igro in doseči najmanj dva zadetka in ob tem prejeti nobenega, kolikor bodo želeli to srečanje pripeljati do zmage. Zmage, ki bi bila, kot sem že dejal, ob včerajšnjem remiju Nafte in Odranec, vredna dvojno. Zdaj Kocovan, uspešnejši Kisilak. Kisilak odbija. Tam Šumak in Celec. Maruša, Atanasov. Sedaj Brumen, Maruša uspešno, Maruša podaja do Šalamuna, Šalamun spremljal ga je Hriberšek brez prekrška. Nemec Šalamun, Šalamun proti Vašu. Tekal je tam tudi Maroša, vendar pravočasno je izvad Lovrenčič. Kot vse kaže, se bo prvi del srečanja končal z vodstvom Ljutomera z 2-1. Zdaj Celec, ob njem Brumen, Celec pa žogo pošilja v avt. Brez idej so trenutno nogometaši Mure in verjetno jim bo tale premor kar koristil. Sedaj Munda, Munda proti Kocovanu. Odbijajo domači, Bertalanič vrača žogo proti Lovrenčiču. Lukač Karas. Preigrava Karas lepo, sedaj Karas. Podaja tam proti Šalamunu, Šalamun. Prekršek, prekršek Bertalaniča, ki je tam ob Šalamunu zgrešil žogo. Napadalec Črnobilih pa se je dobro znašel in iztržil prekršek. Zadnja priložnost v prvem delu za spremembo izida. Veliko lažje bi bilo seveda domačim, kolikor bi sedaj izenačili in to tako krenili v drugi del s poravnanim izidom. Sedaj Atanasov. Atanasov podaja pred vrata, tam je bil Karas, odbija Munda in brez kota za črno-bele. Tadej Mežnar je odpiskal konec prvega dela, ki so ga presenetljivo, glede na to, kar smo gledali po 25 minutah igre, ko je Murovija vodila z 1-0, dobili Ljutomerčani, ki bodo tako v drugem delu branili minimalno prednost in poskušali priti do dragocenih 3 točk v Murski Soboti. Več v drugem delu. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, še enkrat lep pozdrav iz Fazanerije. Mura Ljutomer po prvem polčasu 2-1 v korist gostov, ki so uspeli spreobrniti potek igre v prvem delu. Kot kaže na začetku prvega dela brez menjav. Tej priložnosti ob začetku drugega dela. Poglejmo, koga imata oba trenerja na klopi. Gost je pri gostih.
gostih na klopi Uroš Minarić, Tadej Bogdan, Sebastian Piberčnik, Tilen Semenić, Žanko Cuganin, Primo Španić, pri Črnobelih pa Domen Zver, Kevin Tot, Tim Kolar, Jan Šuša, Amadej Leginin, Robert Kureš. Predvsem Kureš je verjetno prvi kandidat za vstop v igro, kolikor se v uvodnih minutah tega drugega dela ne bo kaj spremenilo. Tomažič še ruga išče, Marošo odbija, pa Hriberšek, ki je rešil sedaj kot in to bile stranski od Zamuro, sedaj Atanasov. Podaja Atanasova, skače tam Šalamun z Bertaničem, pravih možnosti napadalec Črnobelih ni imel. Zdaj pa Kocuvan in pa Vinković. Vinković pa je bil v prepovedanem položaju. In to pa nov napad za Črnobele, Atanasov. Tomažič Šeruga, odkriva se na desni, Lukač Šeruga ga ni opazil, prenos igre na levo, sedaj Nemec, lepo preigrava Nemec, Nemec proti Šalamunu, Bertalanič uspešnejši in proti napad pošilja Vinkoviča, ki pa je na sredini hitro izgubil žogo. Zdaj Lukač Šumak uspešnejši, Kocovan Vinković, Atanasov. Atanasov je proti Šalamunu, Šalamun je žogo uspel zadržati v mejah igrišča, vendar potem je ta končala za vrati Ljutomera. Lukač uspešen še vendar le do Šumaka, še vedno Šumak Kocuvan obkrožen s tremi igralci in prekršek nad strelcem prvega zadetka današnje tekme za Ljutomer. Ciglarič, Ciglarič podaja pred vrata, tam je Celec in prepovedanem položaju se je znašel Bertalanič. Nemec in Maroša kombinirata na levi strani, neuspešno in prekršek na to Maroše nad Brunom. Proti Vinkoviču, Vinković do Kocovana uspešnejši tokrat Celec, Nemec in Atanasov, slabo si je žogo zaostavljal Atanasov in ta bo znova priprada Ljutomerčanom. Šalamun, Šalamun prekršek, pametni prekršek Bertalaniča, ki je zaostavil poskus tega protinapada. Tomažič Ruga Maroša, Maroša pa slabo prestregel je Ciglarič, tudi ta na to slabo Vaš, Karas in Kisilak. Šalamun, pregravanje Šalamuna, že tretje ali četrti prekršek sedaj Bertalaniča, ki bo počasi izpolnil tisto kvoto, bi lahko izpolnil kvoto prekrškov. Stolih je že kar nekaj, še vedno brez rumenega kartona. Vaš pa bo žogo poslal pred vrata, Vaš in odbija kot
Suvan, slaba podaja vaša. Nemec, tudi Nemec, slabo. Še pravi Maroša in pa Šumak. Lukač, Karas, Karas, Tomažič, Rugel, Maroša, Karas. Karas na drugi išče Šalamuna, ta podaja proti Tomažič, Rugel, vendar Brumen hitrejši pri žogi. Vaš. Nemec Atanasov. Sedaj uspešnejši Munda. Prekršek Atanasova in žoga za Lutomer. Nekaj bo treba spremeniti v igri domačih, ki v teh uvodnih minutah drugega dela niso sestavili niti ene prave akcije. Tudi energija ni prava. Kot kaže, pa so zaradi izida po prvem delu svoj prostor na tribuni zapustili. Tudi Black Gringos je verjetno v znaku protesta. Sedaj prekrše Karasovih in negodovanja na tribunah. Skratka, Black Gringos so zapustili tribuno in očitno v drugem delu ne bodo bučno spremljali svojih ljubljencev. Tadej Mežnar sedaj umirja Franca Fridla, ki je ostro protestiral ob tej zadnji sodniški odločitvi. In sedaj bo to prosti udarec za Ljutomer. Aleš Luk je po mnenju stranskega sodnika žogo z roko igral izven meja kazenskega prostora. In to bo lepa priložnost sedaj za nogometaša Ljutomera, da morda še poglobijo današnjo krizo črno-belih ob rezultatu 3-1 in temu, kar kažejo Muraši, bi bilo pred njimi več kot težko delo loviti dva gola za ostanka. Seveda smo v nogometu videli že tudi večje preobrate, ampak trenutno stanje na igrišču kaže, da Ljutomeru, sedaj pa pošten, ampak fair play poteza nogometašov Ljutomera, ki so žogo vrnili Murašem in kot kaže, so tudi oni menili, da je šlo za zmoto stranskega sodnika, sedaj Tomažič Ruga prekršek. Proti Karasu. Žoga že pri Vinkoviču. Vinkovič kombinira s Kocuvanom. Tomažič Ruga, Kisilak, Karas. Pred njem je bil Ciglarič, prekršek in nov napad za Črno-Bele, Šalamon. Prekršek Bertalaniča ponovno in še vedno brez kartona za Bertalaniča, ki je že samo v drugem delu storil že tri prekrške. Ponovno bo žogo pred vrata poslal Arpad Vaš. Pred vrata tam je poizkušal Maroš, vendar neuspešno.
završili. Lovrinčić pa bo žogo poslal nazaj v igro. Tam Atanasov in Vinković, uspešnejši napadalec Ljutomera. Celec odbija sedaj vaš proti Šalamunu. Šalamun. Zdaj Šalamun, še vedno Šalamun brez prekrška in zdaj Šumak, robeni karton za Šumaka in to bo prosti udarec za črno-bele. Je sicer pred tem prekrškom bležal tudi Luka Ciglarič, je tudi nad njim bil ustvarjen prekršek. Glavni sodnik srečanja Matej Tadej Mežnar ni dosodil ničesar in ali lahko Muraši sedaj izenačijo iz tega prostega strela. Podaja Atanasova, tam je, kot kaže, igranje z roko, saj tako se je zdelo, igranje z roko gostujočih nogometašev v kazenskem prostoru, protesti Murašev, ki si lahko je zato prejel tudi rumeni karton, dar saj kolikor smo videli sami iz mojega komentatorskega mesta, je tam eden izmed nogometašev Ljutomera, skoraj da je evidentno igral z roko in piščalka Mežnarja je ostala tiha, nema. Zdaj Karas, protesti seveda ne bodo pomagali, z igro je treba nadaljevati, sedaj vaš prodira, vaš, še vedno vaš do Maroše, Maroša, še vedno Maroša, ki pa je tam nastreljal Mundo in gostje so se obranili. Ruga proti Atanasovu, skakala se tam Atanasov in Kribršek, uspešnejši gostujoči branilec, na drugi strani Kocuvan in Celec, Celec vrača Luku. Nekaj panike sedaj v vrstah Ljutomera, če je to ne videli, če bodo to znali izkoristiti domači nogometaši. Šalamun, Šalamun proti Maroši, Maroša se bori tam s Hriberškom. Ta vrača se daj proti Lovrinčiću. Brumen tam na desni strani. Uspešno. Zdaj Celec, Kisilak. Lukač, Celec. Časi sedaj Lovrinčić, ki se mu seveda nikamor ne mudi, gost je v 60 minuti srečanja vodil z 2-1 in kot vse kaže, bo prišlo do prve menjave pri domačih, v igro bo vstopil Robert Kureš, okrepil bo svojo napadalno vrsto Franz Friedel, ki seveda mora nekaj storiti, igra ni prava in bomo videli, če lahko Kureš vnese
nekaj živahnosti v to današnjo igro Mure, sedaj prodaja proti Šalamunu, vendar na pravem mestu Bertalanič. Skoraj da izgubljena je šoga tam Nemca, Celec in Vaš. Kisilak, Vaš, Maroša v njem, Bertalanič. Uspešnejša sta bila Bertalanič in Marković v tem troboju. Vaš Lukač, slabo Lukač pred vrata, odbija Šumak in nevarna igra Tomažič Šeruge. Odkaže pa bo sedaj čas zamenjavo. Iz igre številko 9, Mihajl Karas, igra številko 25, Robert Kureš. Se je ravno naigral danes Karas, vendar moje mnenje je tako, da Fridel Karasa uporablja izven njegovega položaja. Gre za igralca, ki je predvsem v Rakičanu pokazal, kako hiter je, no, med tem menjava tudi pri gostih iz igre Žigo Šumak, v igro Tadej Bogdan. Karas je bil tisti, ki je tip igralca, ki potrebuje žoga v prostor, ker lahko pride do izraza njegova hitrost. Frider ga večinoma je porabljal nekje bolj v zvezni vrsti in Karas tako ne more razviti svoje igre. Sedaj v igro stopil tisti pravi klasični napadalec Kureš, prvi stik Kureža žogo, odbija pa Bertalanič. Maroša, Bertalanič je bil ob njem brez prekrška. Sedaj sta si nekoliko oči v glase skočila Vaš in Kardinar. Kardinar je uviral Vaša pri izvedbi tega avta. Ta je nekoliko nešportno odreagiral, vendar nič šokantnega. Igra se nadaljuje, sedaj Kureš, Bertalanič in Ciglarič. Kocuvan, pred njim je Celec, Kocuvan. Na desni se odpira Brumen, sedaj Brumen, še vedno Brumen, strel Brumna mimo vrat, v sredini sta na to podajo čakala Vinković in Ciglarič. Brumen se je odločil za strel, morda bi bilo bolje, če bi poskušal poiskati katerega izmed svojih soigralcev, vendar priložnost je tako že splavala po vodi, v novem napadu pa črno-beli podaja proti Kurežu, ki pa je dobro zaprt strani Bertalaniča in Hriberška. Težko bodo črno-beli z visokim. Sedaj Vaš, še vedno Vaš, podaja Vaša v sredino proti Marošu, vendar slaba oziroma neuspešna podaja. Skratka, črno-beli bodo težko prišli skozi zgoščeno sredino ljutomerske obrambe, tudi z visokimi žogami. Bo nekoliko teže, saj imajo goste v svojih vrstah Bertalaniča, ki je v zračnih dojeli kot po pravilu uspešnejši od domačih nogometašev. Prodiral je sedaj Kocuvan tam po levi strani, neuspešno, dobro ga je zaustavil Nemec. Sedaj Maroša, prekršek Hriberška na sredini. Kisilak, Nemec. Podaja predata Kureš, prenizek je bil Kureš, žoga do Šalamuna. Vključuje se Lukač, Šalamun gre v sredino, Tomažič Šeruga, pa ponovno slabo. In gostje so se znova obranili.
se ki v tej fazi tekme vedno manj ne razmišljajo o tistih pravih napadih, bolj se seveda bodo osredotočali na protinapade. Črno-beli pa nikakor ne uspejo skreirati akcije, ki bi jim prinesla vsaj izenačenje. Počasi seveda bo, počasi bodo zvezdo tega avta začeli gostje, ki imajo sedaj tudi prosti udarec, ponovno bo to priložnost, da ukradejo nekaj dragocenih sekund, polovica drugega dela je skoraj da že za nami, brez pravih priložnosti v tem drugem delu. Sicer so gledalci videli eno sporno situacijo pred vrati Ljutomera, ko so eden izmed gostujočih nogometašev po mnenju domačih igral z roko, vendar brez 11 metrov, ko sedaj podaja pred vrata, odbija tam Kisilak nekoliko nespretno strel Kardinarja iz 25 metrov, vendar žoga daleč mimo vrat. Gostje pa bodo ponovno menjali iz igre številko 11, kapetan Primož Munda v igro številko 20, Primož Panič. Kar nekaj časa so sedaj s to menjavo dobili gostje, ki, kot sem že dejal v uvodu, to srečanje letos na gostovanjih sploh še niso slavili. Dva neodločena izida, dva poraza in danes so vsaj za zdaj na dobri poti, da pridejo prvič do kompleta vseh treh točk. Sicer pa omenimo, da je ta teden na okrožnem sodišču v Murski Soboti potekal predobravnavni narok proti Miroslavu Topiču, ki je Muro vodil med leti 2010 in 2013. Topič je bil obsojen na 27 mesecev pogojne zaporne kazni, saj je priznal svoje dejanje. Namreč, da naj bi med vodenjem takrat še nogometnega društva Mura 05 storil kazniva dejanja v obliki oškodovanja upnikov poslovne goljufije, ponareditve in uničevanja poslovnih listin, kršenja temeljnih pravic delavcev in še več še kar nekaj stvari. Topič je takrat Muro želel reševati najprej z italijanskimi investitorji, kar je spodletelo, na to so bili na vrsti nizozemski investitorji, ki so Muro sicer v času pogovorov vložili nekaj med 30 in 50 tisoč evri, vsaj takšne informacije so prišle iz takratnega vodstva črno-belih, vendar pa so na koncu odstopili od prevzema Mure, saj naj bi bil dolg, ki so ga prikazali v klubu, dvakrat manjši od dejanskega stanja, sedaj v nevarnem napadu. Gost je preko Brumen, vaš proti Kolarju, podaja sedaj dolgo, podaja proti Kurežu in ponovno nekoliko sumljivo posredovanje gostujočega branilca Hriberška, sedaj pa Kurež, pred njim je Hriberšek, še vedno Kurež, strel Kurežja, vendar točno v dobro postavljenega Lovrenčiča. Mura je med tem, ko sem govoril o Topiču, tudi menjala iz igre, če v 16 tirjev Nemec z igro nastavljen Tim Kolar.
Skratka, takratno reševanje Topiča, ki je želel rešiti Muro, se ni končalo po pričakovanjih in Mura na to zatekmovalno sezono 2013-2014 tudi ni prejela licence, tako da je morala svojo pot znova začeti v nižjih ligah. Kar nekaj igralcev, ki je takrat v prvi sezoni 2011-2012 uspešno igralo v Muri, ki je na koncu zasedla tretje mesto in celo prišla do četrtega predkroga kvalifikacij za Ligo Evropa, danes uspešno igra v drugih klubih. Matej Terović, eden tistih, ki je po odhodu iz Mure postal celo najboljši strelec Rudarja, svoje delo zelo dobro v Mariboru upravljata Janža in Erik Janža in Damjan Bohar. Tudi Nusmir Fajić je bil precej časa član Maribora, sedaj pa igra v kitajski drugi ligi in še bi se našli igralci, ki so takrat tiste se oni pustili svoj pečat v Muri, še posebej zato, ker so praktično pol leta igrali, morda celo še več, brez ene prejete plače. Seveda pa si sedaj želimo, da se ta zgodba v Murski Soboti ne bi več ponovila. Cilj Mure je seveda vrnitev na pota stare slave, vrnitev v prvo ligo. Že letos so odkrito seveda ciljali na drugo ligo, na uvrstitev v drugo ligo, pogledamo sedaj ta napad. Šalamun pred vrata, tam je Kureš, uspešnejši pa je bil Hriberšek. Skratka, Mura odkrito cilja na vrstite v drugo ligo, vendar je vsaj za zdaj, pa čeprav je za nami še manj kot polovica prvenstva, ne kaže ravno najbolje, še posebej ne, če bodo današnje srečanje izgubili. To seveda ne bo še nič kritičnega, vendar bo zaostanek za Vodilno Nafto potem znašal že 6 točk za Odranci, ki so na tretjem mestu 3 točke in za Beltinci, ki bi danes zmerebitno zmago prišli na letočno zaostanka za Nafto, pa bi Mura zaostajala za 5 točk. Slednjih Vinković. Poste bodo seveda sedaj ob vsaki priložnosti poskušali ukrasti čim več časa. Nervoza vrsta Mure pa se bo seveda stopnjevala. Negodovanja sedaj iz tribun. Gledalci se seveda želijo zmago domačih, ki pa se v tem trenutku zdi precej nedosegljiva. Igra namreč ni vzpodbudna. Bili si niso ustvarili niti ene same priložnosti, pa je za nami že skoraj da 30 minut igre v drugem delu. Šalamun je proti celec, išče Marošo, tam je Bertalanić, slabo izbijanje sedaj Bertalanića. Sedaj je v kazenskem prostoru obležal Lojenčič, ki je očitno pri tem posredovanju trčil z Bertalanićem in nova prekinitev v Murski Soboti. V zadnjih minutah ne vidimo praktično ničesar, nobene prave igre, raztrgana igra, prekinitve in to seveda ni nič dobrega za domače, ki tudi če bi želeli razviti neko igro, je na tak način ne morejo oziroma jo se stavijo še težje.
pravi sodnik srečanja, tudi Nežan pa bo zagotovo moral tole srečanje podaljšati za kar nekaj časa. Seveda bo z Lovrenčičem vse v najlepšem redu. To so dobro znane poteze igralcev iz ekip, ki vodijo kraja časa in včasih se lahko to vrstne stvari zarotijo proti ekipi, ki vodi. Ali se bo to danes zgodilo v primeru, se v tem primeru zgodilo Ljutomerčano, bomo videli, vendar Muraši so tisti, ki morajo sedaj pritisniti in iztisniti še zadnje motome oči, moči poskušati preobrniti tole srečanje sebi v korist, sedaj Atanasov, Kolar proti Atanasov, lepa podaja do Maroša, Maroša in strel Maroša oziroma ob izbijanju Kriberška je žoga zadela Maroša v nogo in se odbila proti vratom Lovrenčiča. Toda na žalost domačih gledalcev zletela mimo vrat in slabih 15 minut do konca srečanja. Rezultat ostaja 2-1 v korist Ljutomera. Daj Tomažič Ruga proti Šalamunu. Šalamun, lepo preigravanje Šalamuna. Tomažič Ruga, uteka tam Kolar in odkaže je bil Kolar v prepovedanem položaju in niči se te akcije črnobilih. Lovrenčič žoga takoj do črnobilih, presede prekršek na sredini igrišča. Nov napad za Muro, Tomažič Ruga. Mehnar zahteva ponovitev tega prostega udarca. Tomažič Ruga podaja do celca, Tomažič Ruga. Celec počasi kombinirata, dar pravega časa za to Muraši nimajo sedaj. Žoga nazaj do Tomažiča Ruge, ta do Kisilaka. Silak proti vaš Obertananič, odbijanje, odbija žogo Obertananič do Bogdana, Bogdan je pošilja na drugo stran, gostje pa preko Kocuana žogo odbijajo valce, daj podaja pred vrata, tam je Atanasov, Bogdan in nov napad preko Vinkoviča in Semeniča za Ljutomerčane. Padel je Semenič brez prekrška, Kureš, slaba podaja Kureža. Do žoge so ponovno prišli gosti, ki pa so jo hitro izgubili. Semenič je sedaj storil prekršek, domači so prosti hitro izvedli. Lukač, slabo Lukač sedaj proti Šalamunu in gostje imajo priložnost za hitre protinapad, vendar je Bertalanič izgubil žogo, sedaj manjka v obrambi, to bi domači morali izkoristiti, vendar zapletel se je tokrat Maroša, sedaj Lukač, Šalamun proti Maroši, vendar na pravem mestu Kardinar Vaš bo hitro izvedel tale out. Tomažič Ruga proti Atanasovu, ta pušča za celca, celec preigrava, če vedno preigrava, celec podaja proti Kolarju. Kolar nazaj do celca, stisneni so pred svoj kazenski prostor, sedaj nogometaši Ljutomera, vendar bodo Muraši težko prebili ta obrambni zid, ki si lak celec uteka, Kolar podaja proti Kolarju, neuspešna, vendar žoga le nazaj do Tomažiče Ruge, Tomažiče Ruga, poizkus Tomažiče Ruge in žoga je za kakšnega pol metra zletela preko
Lovrenčičevi vrat do konca srečanja v Murski Soboti, pa le še 10 minut in sodniški podaljšek. Sedaj rumeni karton zaradi zavračevanja tudi gostujočemu vratarju, ki pa ga za ta rumeni karton kaj dosti verjetno ne briga oziroma se z njim ne obremenjuje. Panič na levi proti Vinkoviča v sredino, odbija celec. Sedaj Atanasov prekršek Semeniča in sedaj je v igrišče priletela bakla, oziroma pirotehnično sredstvo, Maroša na desni strani. Luk bo tole zadevo hitro odstranil. Ko umirja domače Blake Gringos, ekipa so seveda vidno nezadovoljni. Zapustili so tribuno in čakajo na konec srečanja, ko bodo v primeru poraza ali pa tudi ne svojim ljubljencem verjetno povedali kar nekaj krepkih. Tomažič še ruga na levo do Kolarja. Kolar še vedno brez prekrška in Kocuvan gre v nov napad za Ljutomerčane. Podaja naprej proti Vinkoviču, ki se lak na pravem mestu in poteka nov napad za Muraše. Sedaj podaja proti Maroši, slabo si je Maroša zaostavil žogo. Od zadaj ga je spotaknil Bogdan, tako da bo to priložnost Mure, da morda iz prostega strela 8 minut do konca srečanja vsaj izenači in potem krene po več kot potrebno zmago. Vaš bo tisti, ki bo izvedel ta prosti udarec. Arpad Vaš. Strel Vaša, lep strel Vaša, vendar preko vrat nenatančno in ostaja 2-1 v korist Ljutomera v 83 minuti tukaj na Fazanariji, kjer sta goste v vodstvo v prvem delu popeljala Kocuvan in Ciglarič, oziroma Kocuvan je iziti zanačil Ciglarič. Sedaj Kureš, pred vrati Kureš in brez najstrožje kazni. Zdelo se je, da je bilo kar nekaj vlečanja sedaj strani Ciglariča oziroma strani Bertalaniča pred vrati Ljutomera. Kureš je poskušal priti do strela neuspešno, zahteval je 11 metrov, vendar Nežnar je bil v tem primeru neomajen. Nekoliko hitrejši pa je bil na piščalki v prvem delu, ko je brez oklevanja zapiskal 11 metrov za Ljutomer. Sedaj Lukač, visoko dvignjena nevarna igra Vinkoviča in to je nov napad za Črnobele. Celec do Kolarja, Kolar nazaj do Celca, Celec do Tomažiče Ruge, pres prave igre, novetaši Mure žogo pošiljajo tam pred, tam na vrh kazenskega prostora in te žoge so kot po pravilu že izgubljene. Sedaj Kolar, slabo Kolar in Semenič mu je ukradel žogo in to bo prekršek v korist Ljutomera, ki je sedaj 5 minut pred koncem rednega dela že zelo blizu zmage v Murski Soboti. Seveda časa je še dovolj, da se izid spremeni, vendar težko je to vrstni predstavi črno-belih. Celec Kolar,
Kolar odkriva se Maruša, Kolar mu je da žogu, Maruša, še vedno Maruša podaje do Atanasova, ki pa si je v stilu današnjega srečanja slabo zaustavil in mora biti na priložnost za strelje, splavala po vodi, sedaj Lukač. Tomažič Ruga ponovno, visoko dvignjena žoga proti Atanasovu, Atanasov, vendar uspešnejši branilci Ljutomera, sedaj Vaš, Tomažič Ruga, Celec, ali bi se odkriva Kureš, sedaj pri žogi, Robert Kureš, slabo preigravanje Kureža in žoga pripada Lovrenčiču. Mirno Aleš Lukač Šalamun podaja sedaj pred vrata, ponovno tam uspešnejši Kocuvan od domačih nogometašev, Tomažič Ruga, Kisilak, Lukač do Vaša, Tomažič Ruga, Maruša in slabo sedaj Maruša. Brez prekrška, očitno Šalamuna, žoga je še vedno v igri. Lukač sedaj Maruša, še vedno Maruša, provira Maruša, podaja proti Šalamunu, Šalamun in izjemno slab zaključek Šalamuna, ki je žogo ne ustrelil, ampak podal Lovrenčiču v naročje in obetavna akcija je tudi tokrat spravila po vodi, gostje so sedaj imeli priložnost za protinapad, kar štirje so se znašli na polovici Mure, vendar je Vinković bolj ko ne na pamet podal proti vratom. Sedaj Lukač Maruša, prodira Maruša, slabo Maruša, udaja žogo proti Tomažič, še drugi. Sedaj Panić do Vinkovića, Brumen, Panić in Vinković, Vinković pa je bil v prepovedanem položaju. Celec je hitro izvedel. Je hitro podal žogo nazaj v igro. Vaš Lukač proti Kurežu, Kurež proti Vašu, Arpad Vaš podaja proti Šalamunu, Šalamun, ki je sedaj poizkušal preigravati, glede na to, da je, mislim, da Kardinar tam poizkušal z drsečim štartom in noge ni omaknil, bi Šalamun v tej akciji lahko iskal tudi 11 metrov, ko odločil se drugače in Mura še vedno napada za izenačenje, sedaj Vaš Tomažič Ruga podaja proti Celcu, Celec proti pred vrata, neuspešno odbija tam Hriberšek in le žoga iz avta za črno-bele. Kureš bo žogo poslal pred vrata, Ljutomera Kureš, Šalamun, tam je Tomažič Ruga zgrešil žogo, Maruša, strel Maruše pa iz obrata, iz težkega položaja, pa preko vrat in še malo pa se bo izteklo 90 minut rednega dela, vprašanje pa je le, koliko časa bo na to Mežnar podaljšal tole srečanje, v katerem smo videli kar lepo število prekinitev. Lukač Atanasov, Vinković više od Lukača, žoga ponovno pri gostih, sedaj Brumen podira po levi strani, Lukač
uspešnejši, vendar mu je Brumen ponovno ukradel žogo, na to pa Vinković žogo postrčilja v stranski avt. 90 minut rednega dela je že za nami. Sedaj Celec proti Kolarju na levo. Kolar tam mimo Hriberška, ki je storil prekršek. To bo rumeni karton za Hriberška in posledično tudi rdeč karton. Hriberšek je namreč imel že rumen karton odprej in gostje bodo teh zadnjih nekaj minut odigrali z igralcem manj. Če bo to kaj pomagalo črno-belim, pa bomo videli. Po moji oceni se bo na Fazaneriji igralo še kakih pet minut, slabih pet minut. Koliko je do konca srečanja, pa seveda bil je glavni sodnik srečanja. Tadej Mežnar, vaš. Sedaj vaš podaja vaša pred vrata, tam Kisilak slabo. Maruša je uspel rešiti tole žogo, še vedno Maruša in žoga iz stranskega avta za nogometaše Ljutomera. Šalamun, Kisilak proti Kurežu. Kurež, slabo zaostavljanje žoge Kureža. Kurež pred vrata. Vinković do Kisilaka. Kisilak do vaša, vaš. Tomažič še ruga. Na 20 metrih podaja proti Celcu, neuspešna in še ena zapravljena priložnost Mure. Lovrinčič šilja žogo daleč, na drugo stran Vinković je odbijal avt in to bo eden izmed zadnjih napadov Mure na današnjem srečanju. Črno-beli do zmage več ne morejo. V najboljšem primeru se bo tole srečanje končalo z remijem. Kisilak do Celca, Mežnar pušča igro, vaš, še vedno vaš. Maruša, vaš, Tomažič še ruga, podaja proti Šalamunu, prestrego je to podajo. Brumen dobro je uvidel njegovo namero. Je dobro uvidel namero Murinega igralca Brumen, sedaj skače Bertalanič, Vinković, Celec, žoga pri gostih, pušča prednost, Mežnar, Panič, še vedno Panič, ki pa je izgubil žogo, Kurež proti Maroši, Maroša išče Kolarja, slabo, sedaj Kisilak, pri žogi Kisilak na levo proti Kurežu, Kurež pred vrata, tam je bil prej nizek Maroša in Brškone. Je bila to zadnja priložnost na srečanju. Mežnar namreč že gleda na uro. Očitno bo pustil, da se bo igra še neko še nadaljevala. Sedaj Lukač pa slabo, Kisilak proti Kolarju, Kolar na levi, ponuja se Maroša, Kolar, Kurež,
Slabo proti Vašu, sedaj Lukač na desni stran, je sam Šalamun podaja proti Atanasov, Atanasov in žoga mimo vrat. Žoga mimo vrat, poizkus Atanasova iz voleja, žoga pa je za las zletela mimo stičišča, vratice in prečke in izid na Fazaneriji še vedno ostaja 2-1 v korist Ljutomera, igra pa se očitno še nadaljuje, še bodo imeli črno-beli priložnost, sedaj Lukač, tam je Maroša, Kolar, še vedno Kolar pred vrati in prekršek, sedaj Maroša in nešportna poteza sedaj nogometaš Ljutomera, Maroša je brcnil Lorenčiča, ko je bil taži na klopi, postojoči nogometaši so seveda zaščitili svojega vratarja in v vse splošnem previrivanju bomo videli, kaj se bo na koncu izcimilo. Verjetno sledi kakšna rumena kazen. Tako je rumen karton za Hriberška in Marošov. Prej je bil namreč izključen Rok Kucuvan, se opravičujem za napačno informacijo. Spregledal sem, da je bil Kucuvan tisti, ki je že imel rumeni karton. Hriberšek je bil sedaj tisti, ki je dobil rumeni karton v prejšnjem primeru, pa torej Kucuvan, ki je bil izključen, vendar to niti ni tako pomembno. Hriberšek pa je prav tako prejel drugi rumeni karton in rdečega. Gostje so tako srečanje končali z 9 možmi, vendar z zmago 2-1. Nov šok tukaj na Fazaneriji. Mura je po zmagi v turnišču in potem, ko se je zdelo, da bo morda zapihal nek nov veter, ponovno razočarali domače navijače, po vodstvu 1-0 popustili, dobili 2 zadetka. In namesto, da bi se približali Nafti na 3 zaostanka, so po današnjem krogu pridelali še dodatno 1 zaostanka in sedaj zaostajajo za 6. Ljutomerčani pa so na Fazaneriji prišli do velike zmage. To naj bi bilo to za danes. Hvala, ker ste nas spremljali. Lepo nedeljsko popovdne še naprej in lepo zdrav.